Ej, folk, dobrodošli v drugem delu mojega videa Čale Sale vs. Zlatko Bifa. V prvem delu sem rekel, da Sale sigurno ne bo odgovarjal na video od Zlatkota in sem se zmotil. Gremo kar pogledat mojstrovino, ki jo je Sale posnel nazaj, da bi odgovoril Zlatkotu. Vsakmu od nas se kdaj zgodi krivica, ampak prej ali slej pokaže se resnica. Sovraštvo zamegli ti um, šli so čez vsako mejo. Oprosti jim, oče, ne vejo, kaj počnejo. Sveto pismo, da ti takoj od začetka pove, da to zna biti fail bibličnih proporcij. Ko pridem v klub, vedno je good, mood je hud, ti bi tudi vsak minut velik uslug. Je še komu, bratle, prva asociacija, da govorijo o spolnih uslugah? Le legenda. Sem da za neki minut začut vso to famo, ko pride z mano, sam lagano, hvala za reklamo, prodal bi mamo za lažno dramo, žal mi je, sam da se poznamo. Okej, ta del je bil cool. Obtoži Zlatkota, da dela dramo samo zaradi ogledov, kar glede na to, koliko zdaj promovira neke svoje koncerte, Zlatko, ne vem, če je čisto mimo. Meni so fin, to ni moj način, bolj me zanima, kva dela moj sin, bit me pali, polivam bencin, dajem izjavo za pop in. Tle o meni pop in, ko da so to fucking Oscari. Pa nekdo je našel, da tle Sale ni oblečen v zaščitni jopič, ampak obteženega za telovadit. O moj bog, super začetek. Polna kuverta zarad koncerta, vse kar vem je zakonomerta, vse kar imam je muzika prinesla, zate sem Tesla, evo ti kensla. Zakaj je tle pri Tesla dal Nikola v oklepaje? Kaj, se je bal, da bo folk mislil, da govori, da je električni avto, ali kaj? Cancel, ki ga tle omenja, pa je njegov diss track na Vauxa drugačen. Kar je zanimivo, tle omeni ta svoj komad, prej omeni lagano. Zlatko je v svojem komadu delal reference na Saletove komade, ampak Sale je pa tak samopromotor, da še v diss tracku na Zlatkota rajši omenja sebe. Zakon. To nisem nikjer našel, da bi Zlatko bil prej aretiran, razen pač na protestih, kjer pa malo dvomim, da bi rabil na kogarkoli sničat. Tako da, če se vam sanja, o čemu govori, pišite v komentarje, ker jaz nimam blage. Okej, ta line je dober. A veš. Čeprav nisem siguren, da bo neka obtožba o jemanju mamil kogarkoli res bolela v rap vodah. Jedu sceno sam kad double cheese, vsi bi griza, niso niti blizu, bija bez rbist, im boli uspeh, vse kar vam dam, je na sme... A, ta je bila malo švoh. Pa tudi to s burgerjem mi deluje malo, ko da je Čale med snemanjem šel na malco in rekel: Dej, dej, ti kar snemi, bomo že nekje uporabili. Pol pride refren. Ako glumiš tu, pa kaj hit navadite iz avta, sve se vrača, sve se plača, karma kuca ti na vrata. Smeta je moj uspeh, pa me mrze iz... Jah, meni je malo brez veze. Pa tudi nasplošno mi je cela ta tata scena malo bizarna, iskreno. Štekam, da je mišljeno kot kao, jaz sem gazda rap scene, pa še ujema se s tem, da je Čale pač oče, ampak meni je prav čudno, ne vem. Vsi so vedno dvomal vame, a zdaj komade folk zna na pamet. Nisem tle, da vam prodajam grame, jaz sem tle, da talam autograme. Je še komu ta komad malo preveč o sebi za bit diss track? Ne rabim drame, da ostanem hot, sam feni hočel, da postavim spot. To vedno reče drugače, tudi pri disu na Vauxa. To ne vračam zarad sebe, ampak zarad svojih fenov. S to razliko, da v tem primeru je po moje bilo res. Deluje mi, kot da v tej drami ni hotel biti niti malo in da je neki posnel, samo da folk ne more reči, da ni nič odgovoril. To te vleče unke je v spot, Call of Duty, headshot. Ni super, ampak okej. Prime metke kaj iz automata, rap v krvi sam en je tata. Ne, kaj ni čudno to tata, no. To ni podcast, to ni debata, vsak poslaja, kad ti enkrat rata. Brat za brata vedno hrbet krije, vem kdo je kdo, vem kje so zmije. Uno, da vsak pes laja, kot je rata, je v redu, ostalo je pa malo filler. Vse je cool, ne klič policije, zlato je fake, pa ti veš ne sije. Drugače, če je imel ta line notri o fake zlatu, zakaj ni temu komadu rajši dal ime lažno zlato ali nekaj takega? Ful enih zamujenih priložnosti je bilo tukaj, se mi zdi, ker ta naslov tata mi je res ful mimo. Nimaš lajfa, te začni živet, uničil te bo ta internet. Okej, vzamem vse nazaj, v tem verzu Sale res deluje kot foter od nekoga. Samo na temu internetu visiš, peki ven. Več dejanj in manj besed, nared gej, da svet rata lep. Če ne bi si zmislil komada o men, poslušal in gledu te ne bi noben. Okej, še en dober line.
še petih posnem, meni je vsem, največji hejter je največji fan. To se je tudi Sali naučil iz Kensla, zgleda. In iskreno, od kje točno ima Zlatko vse te informacije o Saletu, razen če ga konstantno spremlja? Pol je še enkrat refren, ampak gremo to rajši kar preskočit. Gremo naprej, ni prostora več za ego. Zlagam tele rime, kokr da so kocke Lego. To je dal po mojo notri za svoje fene, da še njih malo osrečim. A vi glumite geto in potikate afere. Važem da se pere in da se folku mozak pere. Tle je sporočilo sicer jasno, ampak izvedba malo šepa. Scenarij iz filma, režera ti ekipa. Cel kup laži, brez moralnega principa. Okej. Nimate obraza, moja vest je čista. Brez enega dokaza, glumiš kriminalista. Jah, tle je Zlatko rekel, da ima dokaze, tako da bomo videli, če bo kaj prišlo ven ali ne. Ena na ena, kadarkoli iza kamere. Hitar pospravte svoje telefone pametne. Pršu sem po kamate, pripravte pare za me vse. Iskreno, brate, prošijem na tvoje plate se. To je direktni odgovor na diso Zlatkota, kjer se hvali, koliko plošč več ima on. Spet pa mislim, da bi se dalo tle kaj bolj zanimivega povedat, kot samo to, da se poščije na njih. Vedno kulturica, postajam trezne glave, nikoli ne bi šel pluvat zastave na proslave. Ta je na Zlatkotov aktivizem vezana, ne vem, meni ni neki wow. Dost je bilo zabave in teh pet minut slave, prhajamo v center, pet nam skuhat kave. Ta se navezuje na to, da je Zlatko prej objavljal fuljenih TikTokov, kjer dela v nekem baru, kjer mislim, da je zaposlen. Štekam to poanto, ti sploh nisi reper, ampak kelnar. Samo bi ful boljše delovala, če mu ne bi kelnar lih kar uničil karijere. Če si iz Ljubljane, pol ne vem, o čem je fora. Da to krat oblačaš, dres od Maribora. Ne vem, mogoče je fen, koga briga? Navaden provokator, cel life sem gladiator. Batman lah se skrije, ga pride Terminator. A, usta ti dam vibrator. Sem zdaj jaz tudi reper? Publika sam tok, hvala za posluh. Hvala vam za kritike, od stranu sem na puh. No ja, nisi ga čisto, ampak dobro. Sej to je rap, kaj ni tle poanta cele zadeve, da govoriš kako si hud pa to. Ne podveram hejta, v sebem oprostim. Vedno sam se trudil, da pozitivo delim. Pazi, če ga tožiš, lahko po moje to uporabijo na sodišču. Zatem se učim, ko ležem da živim. I tukaj je težko, jaz nikoli ne popustim. Okej, in kaj ima to veze z Zlatkotom? Je to diss track ali ne? Začel si klicat sponzorje, šel si mi na krožnik. Kad se vrneš, da mu praši, komu sem vzornik. To, da ti je šel na dohodek, je dober point, ampak komu točno si ti vzornik? Se napuh že malo vrača nazaj? Familija je sveta, njih se ne upleta. Vse to sam pokaže, karakter človeka. Ja, čale sale, kaj takega ne bi nikoli naredil. Gleda da je tvoja matka vzemala mamila. Vseh 9 mesecu preden te je rodila. Familija je sveta. Bod boljša oseba, ko se kaže veličina. Šteje vsaka beseda, ker posluša me mladina. Čale, ne rabiš se sam disat, ta del ima Zlatko čez. U sebi dol za sina, u sebi dol za Ivon. Rabam sam ljubezen, musko in mikrofon. Tle malo zveni, ko da se proba folku zasmilit, ker ima družino. Mi so važne vsote, cenam prave vrednote. Nikol mi ni bilo šov za moje stare spote. Ah, malo bi ti bilo lahko. Kot mladih zarad mene zdaj posluša hip-hop. Poslušajo hip-hop, kot da mladim ni naredil dovolj slabega. Ti vsem me pluvaš, kjer obladam put pop. Hočeš opravičilo, a spot si imel posred. Vsem bi ti si zdal, ker si me hotel prizadet. Ne najboljše povedano, ampak to z opravičilom je bilo drugače res zanimivo. Zlatko je že imel narejen videospot, kjer Saleta obtožuje, da je bil neprimeren z mladoletnicami, ampak je rekel, da ga ne bo izdal, če se Sale opraviči. Njemu. Ne mladoletnicam, ampak Zlatkotu, ker konec koncev, kaj ni bil tle on vsem skupaj najbolj prizadet? Moraš imeti prioritete. Želim ti vse najboljše, da najdeš mir vseb. Dojem, to pomen velik več kar rap. Ja, okej, ampak kaj pa ne? No, v glavnem, to je bil Čaletov odgovor. Mi je deloval sicer bolj kot javno opravičilo, kot pa nek diss track, tako da za oceno se odločam med 4 in 3 od 10. Ma, ajde, dobro, bom dal 4 od 10, bom bil malo priznesljiv, če že lajki niso bili, ali pa komentarji. In še preden sem uspel ta video posnet, je objavil Zlatko nov odgovor Klepec krade. Kar drži se tega Klepec neki formata zgleda. Nisem ga štekal takrat in ne štekam ga zdaj.
Drugače pa je res neverjetno, da je uspel dati ven ta komad 24 ur po Saletovem disu. Ali tip producira 100 na uro, ali pa je Saletov komad že malo prej likal ven, da se je lahko pripravil, ne vem. Bom pa stvar rajši malo pokrajšal in se osredotočil samo na sočne dele, ker tega je res ful. Te žal, ti si bad človek, prebudu si princa betlov. Take, kad ti sem rešetov, zdaj pa lažeš, da sem tebi respekt dol. Bledka stena, kamena, smack show. Spek ti je farsa, nisi rap gold. Od se začuva ti nap dol, vse moje oglede bi tap dol. Takoj od začetka odpre s tem, da rima dol na dol. Vidim, da se Zlatko še naprej držite preverjene jozo šole tekstopisja. Pa zakaj reče, da Sale ni gold in pol, da mu ne bi dal čuvat niti ovc? Sej ve, da gold je koza, ne? Sponzori šli so papa, zdaj se kači ta praskaš. Poglej, koliko zdi sem se matraš, češ na Rusi v Saška. Ja, to se ni hecal, da so šli sponzori papa. JBL Slovenija so celo javno objavili na Instagramu, da niso sponzor tega giveawaya, ki ga Čale Sale dela na svojih kanalih. Ne samo, da ga firme več nočejo plačati za reklamo, ampak še za stojn reklame nočejo več imeti od njega. Au! Kdo se zadnji smeje, ta se smeje sladko. Kdo bi rekel, da rekorde dere sladko. Ej, drugače po pravici povedano, po ogledih vam gre obem dobro zadnje čase. Sicer Čale Sale bi verjetno rajši videl, da vam ne bi, ampak trending vas je poln. Bog me je poslal, nikol utišal, mene boste. Dva zmaja v men, en zloblane, drugi zboste. Slišal sem, da feni trgajo do tvoje postre. Prnašam sam resnico, čakam, da me tošte. Ne, Sale pa že ni tak, da bi kar tožil ljudi, kaj? Čeprav tle je to z mladoletnicami na policiji padlo, kar sem videl, tako da mogoče mu kaj rata. Mislim, Zlatko je tle Saleta kar konkretno upalil po denarnici, tako da ne bi me preveč šokiralo, da bi tudi Sale probal vrniti udarec. Dobar sem po srcu, za kva si pluvu čordo, pusto dnar sem Berzo tu za poročno torto. Berzo je bajenek slešičar iz Vrhnike in Zlatko mu je baje res plačal za poročno torto od Čaleta Saleta. Ni mi čisto jasno zakaj, ampak baje jo je. Veš, da si glumac, Zlatan je pa orto. Lirični klasik, Cankarjevo noto. Lirični klasik, Cankarjevo noto. Ja, se prav spomnim, ko je Cankar napisal: Mati, kave bi. A ja pa, mati, recite Batman. Step back, Dončić, čordice pa dvojko. Zdaj se doši smilaš, ne bom ti pisal trojko. Zlatko on ma otroka, ne raboš ga za tret. Ne more bit njegov vreden več ka mojih pet. Tle se Zlatko malo dela, da je tisto, kar je Sale rekel pri Perutu, ogrožalo njegovo kariero, kar je tako smešen izgovor za to dramo, da bolj ne bi mogel biti. O ne, o njem je grdo govoril nekdo, ki je priljubljen večinoma med otroci. Zdaj ga pa že ne bom poslušal. Dej, Zlatko, bodi iskren. Sale ti ne bi mogel narediti večje usluge s tem, kar je rekel. Dal sem mu priliko, ni se hotel opravičat. Skenslo sem dopust, pršel sem te restevičat. Kot rečeno, če bi se mu Čale opravičil, pol Zlatkota ne bi več motle vse te scene z mladoletnicami, ker on je človek principa. Bad boy killer, bad boy killer. To mislim, da je referenca nazaj na Bad Boy majico, ki jo Čale Sale nosi v svojem spotu. Ja, to je nekaj, kar se v slovenskem repu mislim, da kar pogosto dogaja. Drugače mu pomalo zamirim, da tle ni na mesto tega, da je rekel, da ima rime po ceni, rajši rekel, da ima rime po hofer ceni. Mislim, ni tako težko. Ulca ne ve vse, če se da zve vse, še tako maci ukradu, to o tebi mi pove vse. Tle, nimam pojma, kaj naj bi Sale ukradil. To je po moje malo brez veze obtožba, ker gremo biti iskreni. Če bi Čale Sale kradil, kaj ne bi rajši ukradil kaj boljšega? E moj plovđi Sale, nismo vsi budale, dalma gopčnike ste dol, eni maske so ostale. Tle, mogoče malo na silo referenca nazaj na COVID čase. Glejte, človeku je njegov političen aktivizem bil zgleda pomemben. Mogoče pa na naslednjih volitvah zmaga Janša in se vrne. Jordi Zlatan, siva eminenca, lohim liža šupak na odjo milte za Slovenca. Lol, kaj? Sorry, se tebi res zdi, da se je Čale Sale kdaj probal izdajati za klenega Slovenca, ali kaj? Tip forsira ta svoj trdi L bolj kot seks pogovore z najstnicami. Ba je. Družim se s folkom, ki je odraščal v Bosni in so se preselili sem med vojno, pa nimajo pol toliko naglasa kot on, ki je bil tle rojen. Niti
približno se ne dela Slovenca. To, kar on dela, je nek tak poskus, da bi spadl malo bolj drugačen in eksotičen. Mislim, ti bi mogel štekat? Klepac laže, komentarje briše, para plegi, mala pizda brez kičme. Ja, to pa sem 100% na briše hate komentarje. Če greš gledat pod njegov video, ni enega slabega, razen tisti, ki jih ni dojel. Klepac krade, vse otroke piše, bolj da ostal si tih, spet ti guram ga med piše. Iskreno, na tej točki sploh več nisem siguren, če bi bilo res boljše, da je ostal tiho, ker kaj pa še ima za zgubit? Obtožil si ga, da tepe ženo in da nadleguje mladoletnice. Na tej točki je v takem prostem padu, da res lahko reče, kar hoče in si da duška. Čeprav ne zgleda, da mu gre najboljše. Joko si jedi suda, kemo dobro te ne striže, ti zalizan rito liznik, vsak dan to našliže. Okej, tle sem se poglobil, ful preveč po moje. Edis je en znan in uspešen brivec, ki je tudi neki repov, se mi zdi. In Kemo je, čeprav razumem, Kemal Hadžić, tudi en brivec iz Fužin. In čeprav razumem, ga Zlatko tle obtožuje, da je Čale Sale pri enem brivcu se potožil, da ni bil najbolj zadovoljen z drugim brivcem. Evo, ste veseli zdaj? Štekal sem dis in še vedno mi je totalno nezanimiv. Niso ti drugi krivi, bila je tvoja odločitev, lahko ti pridem repat na poroko ali pa na ločitev. Okej, dober punch, ampak drugače, to se zna zgodit. Zveze dosti krat razpadejo zaradi finančnih težav in če Čale Sale zgubil se sponzorje in ga njegova zapusti z otrokom, to se zna ne ravno najboljše končat, če veste kaj mislim. Pa nisem niti približno Čale Sale fan, po moje ne more biti lih neki dosti pomote okoli tega, ampak če moram biti iskren, na tej točki se mi tip že malo smili. Tata, mata ovog posla, jaz ne hejtam Saško, vse kar sem počel, branu, čast in dostojanstvo. Ja, samo branu si čast in dostojanstvo. Zato imaš v thumbnailu zadnjega komada reklamo za koncert v Križankah. Izkusi batine, omerta je zakon molka, po nosu, po kaseru, na murjo, prjavu človka. To sem se spet malo poglobil in po enih dokumentih, ki sem jih našel sodeč, je Čale Sale res prijavil enega tipa na policijo po neki fizični konfrontaciji. Kar je drugače čisto normalna stvar, če mene vprašate za nardit, ampak ne moreš se pa poljiti nekega gangsterja in govoriti, kako je omerta edina stvar, ki jo poznaš. Tle ga Zlatko čisto zašije. Tvoja karijera je dolga, kot tretjina moje, ta mali zdaj vejo, da klepac na muri dober poje. Drugače to, da je njegova karijera krajša in je Čale Sale še vedno bolj znan od tebe, ni njih toliko dis na njega. Ne spoštuje svojih fanov, džabe mi se duvaš, Joviču si rekel, da gre ti to na kurac, talavt autograme in se slika z njimi, dovolj bi bilo prosti, sorry ali zvine. Tle malo ta kolega mi je rekel, da si mu rekel scena, na neki točki pač rabimo dokaze. Nisi terminator, ti si bolestan predator, zadnje zvezke ne odpis, da ti je merkator. Okej, ta je bila super. Gogi 88, fake ti je profil, da greva dat kri, da vidimo kdo je clean. Sem iskal ta Gogi 88 profil, ampak ne najdem nič. To, kdo je clean, pa po moje vaše fene bolj malo zanima, tako da ne razumem, zakaj se tle s tem toliko trudite. Moj svet je lep, miram brez tablet, ščiješ mi po platah, ker ne moreš jih posnet. Okej, soliden odgovor. Pogrešam tvoj napuh, ne glumi žrtve men, naš cilj je bil dosežen, spet si prizemljen. Ne, njegova karijera na tej točki ni prizemljena, ampak bolj pokopana po moje. Mogoče se lahko vrne nazaj čez par let, ampak zaenkrat bo Sale bolj toksičen kot Černobil leta 86. Zabavno mi je tle, kako se Zlatko dela, da je Čaleta Saleta samo malo spustil dol na realna tla, da se bo malo zamislil o svojih besedah, pa potem nadaljeval bolj po pameti. V resnici pa je samo spustil atomsko bombo na vse, kar je Sale do zdaj zgradil in poskrbel, da na Čale Sale travniku ne bo zrasla več niti bilka trave. Drugače pa mi je ta komad iskreno bil boljši od prvega, moram reči, čeprav valjda ni bil niti približno tako udaren po vsebini obtožb. Ampak glasbeno je boljši, večina disov je bolj razumljivih in traja, hvala Bogu, malo manj. Tako da končna ocena 6/10. Za nekaj sestavljenega skupaj v 24 urah kar solidno. In to je to, ker je ta reč po moje že tako ful predolga. Če vas pa je to zabavalo in bi se radi zabavali še več, organiziram avgusta 3-dnevni stand-up festival v Kopru.
kjer bojo nastopali vsi največji slovenski komiki, ki pač takrat niso na dopustu. In celo zadevo povezujem jaz, ko da pridite nas poslušat, ker to bo res nora žurka. In če lahko še malo nahajpam svoje organizatorske sposobnosti, tudi najboljši stand-up festival v Sloveniji letos. Ajde, folks, vidimo. Čau!